Spoštovane gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni ponovno v oddaji Eno jabolko na dan. Moja današnja gostja je Aneta Georgijeva-Mineva, zdravnica, specialistka družinske medicine. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, vas sem povabila danes v studio, da bova predstavili posebno metodo, ki se ji reče medicinska hipnoza. Ampak dajva na začetku nekaj prostora v vaši poklicni poti. Zanima me, na kakšen način ste prišli sploh do te metode oziroma kaj vse, iz česa ste specializirani še poleg družinske medicine? Tako. Moja pot se je začela že v srednji šoli, ki sem končala v zdravstveni šoli kot laborantski tehnik v Skopju. Nato sem se upisala na fakulteto v Skopju in sem fakulteto medicine dokončala v Plovdivu v Bolgariji. 5-6 let sem delala v Makedoniji, ker prihajam iz Makedonije. Nato pa sem poiskala specializacijo v Sloveniji in 2009 sem prišla v Sloveniji, se upisala na specializacijo iz družinske medicine in 2014 sem jo končala. In sedaj trenutno delam kot specialist družinske medicine v zdravstvenem domu Koper. Torej, na kakšen način ste se srečali z metodo medicinske hipnoze in kaj pravzaprav to je? Tako, že ko sem končevala specializacijo, smo imeli raziskovalno delo in najbolj tako mi je bilo zanimiva tema kronična bolečina, ne, to je bolečina, ki traja več kot 3 mesece, v povezavi z pojav depresije in kako pa depresija, pacienti, ki boledujejo za depresijo, imajo pogosto navajajo tudi kronične bolečine v določenih delih telesa, organe. In sem morala takrat tudi anketiranje narediti in priti do nekega zaključka, ne. Stvar, ki mi je bila zanimiva, je to, da naša psiha, naš naš misleni sistem lahko vpliva tudi na naše ne samo čutenje, vedenje, ampak vpliva tudi na naše tvorenje našega zdravja, ne. Tako da to je bila iztočnica, za katero mi je dala pobudo, da začnem učiti hipnoze. Pa še moja sestra, ona je zobozdravnica. Enkrat sem jo tudi vprašala, kaj je tisto, ki te ovira pri tvojem delu, da bi naredila kvalitetno svojega dela. Pa je rekla, to je ta strah, ne, tudi v zobozdravstvu se velikokrat uporablja ta hipnoza. Strah pred nečesa neznanega, ne toliko strah pred bolečino, ampak ne vejo niti, zakaj jih je strah. Tudi tako v moji splošni praksi kot zdravnica nekaj je manjkalo. Ko sem pregledovala paciente, vedno sem videla, nekaj manjka ta stik, pristop do pacienta. Kako da se približam jaz temu pacientu, da odkrijem, a je res, gremo peljati diagnostiko zaradi bolezen ali to je samo psihosomatika. Tako da hipnoza odkriva marsikaj. Se je izkazala kot primerna metoda za to? Zelo. Kakšne vrste hipnoz pravzaprav poznamo, poleg medicinske? Tako. Vsak, ki sliši besedo hipnoza, najprej pomisli na odrsko hipnozo. Odrska hipnoza obstaja in to je hipnoza, to je igranje, da pač gledalcem dobijo en prijeten občutek zabavanja in to. Medicinska hipnoza pa ima svoj namen, ne. Hipnoza je hipnoza, to je stanje, ne. Ampak medicinska hipnoza je zdravljenje v hipnozi in ima svoj namen. Torej, na kakšnih konceptih temelji? Govorimo o psihoanalitičnih najbrž. Ja, to je prihaja iz te psihoterapije, psihoanaliza, pač zdravljenje na podzavestni ravni. In kdo so recimo začetniki medicinske hipnoze? Kje se je začela uporabljati? Kdo je to začel razvijati? Tako, hipnoza se je uporabljala že 3000 let, so podatki, da Egipčani so že takrat uporabljali, potem stari Grki so tudi uporabljali hipnozo za zdravljenje psihične in telesne motnje. Britansko zdravstveno združenje leta 1955 tudi vpeljalo to zdravljenje v hipnozi, nato se je pridružilo tudi ameriško zdravstveno združenje nekoliko let kasneje.
Pri nas pa je dr. Myron Painter, to je porodničar, psiholog, ki je že leta 1962 je že v kranjski porodnišnici vodil porode pod hipnozo, je zmanjševal bolečine porodnicam, tako da so se tudi po porodu boljše počutile, so bile manj poporodne depresije, tako da ko je videl tega učinka, da zelo blagoprijetno vpliva na splošno prebivalstvo, se je odločil, da formira Društvo medicinske hipnoze v Sloveniji, katero je začel vsako leto izobraževati zdravnike, zobozdravnike, anesteziologe, psihiatre, psihologe. V glavnem, medicinska hipnoza je zato medicinska, ker je dovoljeno, da se usposablja samo osebje, ki zna, ki ima neko predznanje in ki ve, kaj bo naredilo s temi orodji, ki jih dobimo ob tem, ko se naučimo. Ki je najbrž tudi zavezan etičnemu ravnanju. Tako, tako. Se pravi, dr. Painter Marjan Painter je začetnik, pravzaprav v Sloveniji. Kakšno vlogo ima danes medicinska hipnoza znotraj medicinskega sistema v Sloveniji? Ja, v Sloveniji medicinska hipnoza še vedno se šteje morda niti neko alternativa, ker alternativne metode zdravljenja, nekateri že kot akupunktura, so že krije zdravstvena zavarovalnica. V Sloveniji medicinska hipnoza še vedno je samo plačniška storitev. Sem pridobila pa informacije, da v Angliji imajo 4 hipnoze, lahko krije zdravstvena zavarovalnica. Se pravi, v Sloveniji tudi za porodnico, ki si želi roditi pod hipnozo, ni možno dobiti krito? Težko. Ne, ni možno. Zdravstvena zavarovalnica ne krije, je pa tudi ta prisotnost terapeuta ob porodu nekako še vedno so zadržke. Tako da porodnica lahko pride v času nosečnosti, naredi nekoliko terapij, potem pa si vse zapomni in ko gre rojevat, vse pride. Vse občutke, ki jih je podoživela v stanju hipnoze, ker to je globoka sproščenost, prijeten občutek, zna že obvladovati to bolečino, je motivirana, da ko bo rodila, kako bo lepo, tako da lažje grejo. Pa tudi, kot sem navedla, manj poporodne depresije. Se pravi, to pomeni, da veliko porodnic uporablja, oziroma da je največ uporabnikov medicinske hipnoze med nosečnicami oziroma pač porodnicami, ali je kdo vse lahko pravzaprav to in zakaj vse se lahko poslužujemo te metode? Lahko rečem v principu za vsa stanja, bolezenska stanja. Lahko je tudi, da ni bolezensko stanje, lahko so te strahovi, fobije, stresne motnje, akutne stresne motnje, razvade, ki najbolj pogosto prihajajo ljudi za opustitev kajenja, opustitev alkohola, hujšanje, pri otrocih grizenje noktov, pa največ ljudi, vsaka oseba, ki pride, nekako kot da primanjkuje ta samozavest. Morda okolica nam naloži, da se počutimo nekako bolj ujeti, ta vsakdanji stres, vsak dan se od nas pričakuje, da smo najboljši, da naredimo vse, kako je treba, in nekako se začnemo počutiti slabo, če ne ustrežemo vsem pogojem. Ampak jaz vedno učim svoje kliente, da včasih je dobro in priznati, da nekaj ne znaš, in priznati, da v nečesa nisi dovolj dober. Tako da vse je dopustno. Začnejo pa sumiti vase, ko se pojavi ta sum vase, začnejo raziskovati. In na kakšen način pridejo do vas? Gre za neko priporočilo, morda tudi kakšnega zdravnika ali to, oziroma tudi vaša? Tako. Tudi zdravniki napotujejo. Recimo, zdaj vemo, da te srčno-žilne ogroženosti, preventiva je zelo pomembna in vedno bolj vpeljana v vsakdanji obravnavi pacienta. Tako da takoj, ko zaznajo kolegi, da nekdo resnično se spopada, se bori, da preneha kaditi, pa nikakor ne gre,
pač svetujejo. Ljudje najdejo, malo danes te spletne strani in to pobrskajo, najdejo. Če je oseba dovolj motivirana, se pozanima, pokliče. Ko pokličejo, najprej se pomenimo po telefonu, določimo, kakšna zadeva želijo odpraviti. Pa ko pridejo, se najprej pomenimo, upeljemo pogovor, se sprostijo, zaupanje je zelo pomembno, motivacija. Tako, to sem v bistvu tudi hotela načeti. Ja, mislim, da zaupanje konkretno, kot si jaz predstavljam, pri katerikoli hipnozi je ključnega, temeljnega pomena. Ali lahko vsakega hipnotizirate? Ne, tako, vsaka oseba lahko gre v to stanje hipnoze. Eni so manj sugestibilni, eni več sugestibilni. 20% so pa popolnoma nesugestibilni, zato ker že takrat vidim, da oseba ne pusti sebe, da gre. Sama sebe je preveč kritična do sebe, tako da pri nekateri res po kakšnih 2-3 terapijah se sprostijo, vidijo, začnejo zaupati v metodo, vidijo, da to ni nekaj, to ni čarobna palčka, da naredi čudeže. Najbrž tudi ni nekaj, kar bo povzročilo, da se vedejo recimo po vašem ukazu, ne? Ker to imamo eno predstavo v glavi, glede na ta odrska hipnoza. Se pravi, to je včasih treba najbrž razbiti, ne, te predstave, preden se ljudje vam prepustijo in vam zaupajo. Že v prihodu razložim, kaj lahko pričakujejo, da hipnoza ni spanje. Poskušam jim povedati, da sami poskusijo ne zaspati, zato ker te, ki so preveč utrujeni, tudi zaspijo, nič hudega, ne, gremo malo bolj na hec, ne, ampak hipnoza ni spanja, ne, hipnoza je usmerjena pozornost, poglabljanje vase, videnje v sebi, čutenje, kako je oseba v to hipnotično stanje, drugače, iste stvari jih vidi na drugačen način, zato ker ta kritičnost je zmanjšana na minimum. In to v bistvu vi pomagate temu? Tako, to je, vsak lahko hipnotizira, vsak se lahko nauči, da upelje eno osebo v hipnotično stanje. Medicinska je pa zato, ker v tem hipnotičnem stanju mi podamo sugestije, naprošamo klienta, da zdaj pa, ko je tako sproščen in poglobljen, pa lahko poišče, kje izvira njegova težava. Kdaj prvič je začutil recimo ta občutek, če jih je strah, zakaj ga je strah, kdaj ga je prvič bilo strah. Pa grejo malo nazaj pa vidijo, ali je bil star 4 leta, 5, 10, kaj se takrat dogajalo, kdo je bil z njimi. In tako, ko pa ugotovimo, pa moramo znati speljati tega, to je pa znanje, ne. Moraš znati, kaj zdaj s temi informacijami pa narediti s tem človekom. No, torej v bistvu, kolikor sem recimo jaz sama do zdaj prebrala, je hipnoza, ki v bistvu samo sprošča nekako, je neka vodena meditacija, bi se reklo skoraj, ne. Druga so pa potem ta stanja, ki se jih omenila. Zdravljenje v hipnozi, to so pa sugestije. Sugestija. Tako, spet moramo pa biti pozorni, katere sugestije bomo podali, ne? Na kakšen način bomo podali. Če pride en otrok, recimo, ki ima težave z močenjem postelje, mi ne smemo v nobenem primeru govoriti o močenju, niti ena beseda ne pride tle. Govorimo o suhi postelji, kako je lepo, ko postelja lepo diši, ko perilo je suho, tako, tudi to potem naučimo svojim staršem, ne? Da ko otrok zaspiva, da mu govorijo, kako je fajn, ko spi, ko je umirjen, ko je čista postelja, ko mu ne rabi skrbeti, ne? Da ga skrbi določena stvar. Se pravi, v bistvu v takem primeru, ko recimo starši pripeljejo otroka, jih tudi starše naučite, na kakšen način oni potem lahko naprej izvajajo do nekega. Znanje. Starš večinoma je v zadregi, je še bolj prestrašen, ko se nekaj dogaja njegovemu otroku in ne vejo, kako da pristopajo. V principu tle za vsaka zadeva, ki je vezana, vsaka težava, ki je vezana na svojega otroka, moraš najprej razumeti in takrat mu lahko pomagaš. No, recimo, če se ustavim spet pri težavi kajenja. Mislim, da je kar popularno poskušanje prenehanja kajenja brez
s pomočjo medicinske hipnoze. Koliko je uspešna ta metoda pri teh? Tako, 70% prenehajo kaditi že po prvi hipnozi. To so ljudje, ki so motivirani, ki se zavedajo škodljivosti, že dolgo časa so razmišljali v tej smeri in z eno terapijo prenehajo kaditi. So primeri pač, ko mož pripelje ženo ali pa obratno, pa ni motivacije, ampak takrat vsakič, ko začnemo delati terapijo za opustitev kajenja, vedno naredimo ta diagram, koliko je motiviran in koliko ima zmožnosti. Ne? Če ena oseba dela v enem okolju, ki vsi kadijo, njegova zmožnost je zmanjšana. Potem pa rečem, pa najdite si, da greste po malcu tisti čas, na mesto, da greste od zunaj kaditi s svojimi kolegami, najdite čas, izgovor, pedite po malcu. Na ta način njegova zmožnost se poveča. Tam pa je motivacija zmanjšana, pa delamo na motivacije. Tako da ljudje, recimo oseba, ki je stara 35-40 let, ima majhne otroke še vedno, seveda, da bo motivirana, ko povem, da saj si želi, da dočakajo vnuke, da vidi svoje otroke, kako bojo končali fakulteto, kako lepo bojo živeli. Motivacija je pomembna. In je motivacija, ki jo poskušate tudi spodbuditi, je tudi odvisna od informacij, ki vam seveda vam jih dajo. Se pravi, morate spoznati človeka. Vsaka oseba, ko pride, jaz najprej moram narediti eno psihoanalizo. Skozi pogovor, da vidim, kaj ta oseba, je to čebelar, ali je to zidar, ali je to zdravnik, ali je to kuhar, ne? Da lahko približam se njemu in potem tudi, ko podajam sugestije, grem v tej smeri, ki je njemu znano, ki je njemu blizu, ne? Tako da, recimo, jaz če sproščam eno oseba in oseba stara 20 let, nikoli ni bila med žitnimi poljami, da rečem, še meni je žitno polje, ne ve tega občutka, ne? Tam bom rekla valovanje morja, ne? Ali pa drevesa. Tako da tudi te informacije ob začetku so zelo pomembne, ki jih dobim, pa da lahko jih uporabim v terapiji. To je v bistvu vse v procesu, ko ste se učila te metode, to so vse napotki, ki vam jih dajo, ali to gre tudi za osebni občutek terapeuta? Tako, na začetku mi se naučimo teorije, del prakse je tudi, profesor Painter vedno nam je rekel, zdaj pa ti v vlogi terapeuta, klienta, da vidim, kako vi to izvajate. Ko smo začetniki, znamo teorijo, v praksi se lovimo, ampak potem moraš sam raziskovati, več in več iskati in gradiva, ampak in ljudi. Vsaka oseba ne moreš uporabiti isto zadevo pri vsakem posamezniku. Vsak je zase. Če gremo malce nazaj na bolečino. Eno je bolečina v porodu, to je pričakovana bolečina, na to se ljudje, mislim, tudi brez hipnoze pripravljajo ženske, ne? Nekako je drugačne vrste bolečina, kot so recimo kronične bolečine zaradi raznih težav. Je medicinska hipnoza uporabna tudi pri kroničnih bolečinah, recimo pri ljudeh s poškodbami ali posledicami nekih poškodb ali poznam več ljudi, ki v bistvu, za katere sem slišala, da zdravniki so rekli, ne bi več smelo boleti, pa še vedno boli. A je v takšnih primerih medicinska hipnoza koristna oziroma se lahko uporablja? Ja, koristna je. Lahko to rečem, recimo bolečina kot bolečina, moramo vedeti in se zavedati, ne, kaj se lotevamo zdraviti. Se pravi, jaz lahko zmanjšam bolečino. Migrenski glavobol, ki traja leta in leta, lahko se lotim, da ga zmanjšujem. Ampak, če bolečina je akutna in traja teden, 2, 3, nikoli, dokler se ne spelje diagnostika, zato je potrebno znanje. Zato jaz rečem, oseba, ko pride in poišče pomoč, najprej se moramo lotiti iz zdravstvenega vidika, kot zdravnica, da najprej uporabim svoje znanje, da jaz točno vem, kaj lahko je, zakaj je ta glavobol, zakaj je ta bolečina v trebuhu. Bolečina v trebuhu nikoli se ne lotim, da jo zmanjšujem s hipnozo, dokler ne naredim diagnostiko. In to je specifika pri medicinski hipnozi. Mi se zavedamo, v česa se spuščamo in ali pomagamo, ali pa lahko nekomu odmagaš, če
Seveda, če samo prekriješ, zmanjševati bolečino. ja. Pri kroničnih bolečinah je tudi tako. Te ljudi, kot sem rekla, več kot 3 mesece, če boli, pa oseba začne misleni sistem začne delovati drugače. Oseba to dobi kot nekaj del svojega in potem se boji, da živi brez bolečino. Nekako, to je del mene, kako, ne, to bom imel jaz bolečino. Ampak če ga ovira v vsakdanjega življenja, mi ne zmanjšamo nikoli, da rečemo, te ne bo bolelo. Manj bo bolelo. Če boli 90%, zmanjšamo na 10%. Če boli v določeni roki, ker recimo jo uporablja, prenesemo to bolečino na mezincu leve noge. Tako. Aha, To so vse metafore, ja. s katerimi dosežemo, da oseba manj čuti, da izboljša kvaliteto življenja. Zelo zanimivo. In se pravi, imate primere ljudi, ki ste uspeli recimo preusmeriti ali zelo zmanjšati bolečino, neko kronično bolečino, ki je trajala dlje časa, Tako. ki nima nekih vzrokov, ki bi jih lahko z drugimi tretmaji pozdravili. Gre za neko psihološko odvisnost včasih, Tako, ko bi rekla. večinoma se razvije tudi ta psihosomatika, pa te starejše ljudi, vedno pri njih gremo regresijo v času, da se vrnemo v času, ko so plesali, ko so se dobro počutili. Pri starejših ljudeh to zelo pomaga, ne? Tako, en dober citat je, ne, ki je Hipokrat je dejal, ki ga bom citirala, da trpljenje, ki ga trpi telo, duša dobro vidi za zaprtimi očmi. Ne? Ampak ko zaprejo oči, ko se globoko sprostijo, točno vidijo, a jih boli, da samo najdejo nek razlog, da jih boli, ali resnično jih boli in zakaj jih boli. Ne? Zaupanje. Zaupanje je, torej to sva že omenili, ključen del tega procesa. Je to pri nekaterih ljudeh težje vzpostaviti in na kakšen način se potem lotevate? Kako vzpostavljati? Nekaj ste že povedali, gre za to, da pomagate človeku, da pride v sproščeno stanje in s tem najbrž avtomatsko tudi zaupanje se poveča. Kaj pa takrat, ko je to oteženo? Tako, mi smo ta naš zunanji svet, ki ga percepiramo z našimi čutili, ne, kaj vidimo, kaj slišimo, kaj vohamo, kaj se dotikamo, na to verjamemo. In ko pacient pride, lahko razvije empatijo do terapeuta, lahko pa terapeut mu je čist tuj. To pa ni odvisno. Vedno klient, terapeut, se začne ta veza, točno čuti terapeut in klient, ali bo nekaj iz tega ali ne. In pa zaupanje tudi prihaja iz tega, ali ta oseba, pri katero greš po pomoči, veš, da je usposobljena, veš, kaj počne, sosed ti je povedal, da je bil, pa je bilo v redu. Si uveljaven kot dober zdravnik, kot čuteč zdravnik, empatičen zdravnik, to tudi zelo vpliva na zaupanje. In ta odnos, ki se gradi med terapeutom in klientom. To je odnos, ki na začetku, ko se začne ustvarjati in traja skozi celotnega zdravljenja in vseh terapijah, je zelo pomembno. Koliko seans recimo potrebuje človek povprečno za odpravo nekih bolečin, recimo, ali karkoli? Boste še povedali kasneje, zakaj vse v bistvu vi uporabljate? Različno. Tako kot sem rekla, pri nekaterih je dovolj ena terapija. Moj cilj ni, da jaz jih vežem nas in da oni mislijo, da jaz sem tista, ki naredim. Vedno jim povem, vsak korak, vsak premik, ki ga naredite v dobrem, ni zaradi mene. Jaz sem tle kot en stebrček, stojim in vas spodbujam, ampak to je zaradi vas. Vi ste tisti, ki ste dosegli, to je vaša zasluga. Posebej ta mladina, recimo mladostniki in to, da začutijo, jih damo progresijo, da se vidijo čez 5 let, ko naredijo fakulteto, ko dobijo svojo službo, dobijo fanta ali punco, kako lepo se počutijo. Ampak jim rečem, kaj pa vse ste morali narediti? Ne, ste se mogli fajn učiti, ste se mogli odpovedati tudi od neke druženja in vse to. Tako da se jim zdi fajn, tako. Torej, regresija in progresija sta še dva neka procesa, ki potekata pri hipnozi. Koliko je to recimo, za regresijo torej greste v preteklost? V preteklost iščemo dogodke, nekateri grejo tudi
pretekla življenja. Zdaj malo sem, morda obstaja, morda ne, ampak dovolj je, da gremo do prvega dogodka, ki jim je povzročil težavo, recimo ta prvi občutek, ko so se tako počutili, ali je to bilo žalost, ali je bil strah, ali je bila negotovost, ne, ki jih ovira sedaj, ko so toliko stari, vedno, ko pridejo v taki situaciji, ga blokira, ne. Se lahko kdaj zgodi, recimo, da se odpre preveč boleča travma v tem procesu regresije? Tudi. Pri spolnih zlorabah, pri pretepih, ko so bili majhni. To potem z metaforami malo izobličimo situacijo, pač jim povem, da to jih ni ubilo, pač če bi bila mama tako slaba ali oče, ne bi oni zrasli, ne bi se shodili. Tako da potem sami se začnejo tudi smejati na neke svoje predstave, ki so si jih imeli že v otroštvu, ta strah. Torej je koristno za preoblikovanje teh spominov v bistvu iz nekih zelo tragičnih v manj tragične. Tako, v manj tragičnih, ja. Je pa to kar odgovorno delo, ne? Zelo z nekimi zelo občutljivimi temami, ne, se ukvarjate v bistvu ves čas. Ja, teme so zelo občutljive, včasih se tudi dosti nasmejemo, se pohecamo, se režemo, ne, ko pridemo do nekatere ugotovitve, tako da ja, je prijetno. Ja, sem imela tako en primer, ko gospa je sumila, stara par sta prišla, stara več kot 70 let oba, in gospa celo življenje sumila, da jo je mož varal, ko je bil star 40, ne. Je bilo tako smešno, prvič pridete na terapijo, mož stiska oči, stiska zobe. Jaz vem, da on, če noče povedati, ne bo povedal, tudi če je v hipnotičnem stanju, ne. On premleva, si misli, verjetno si je mislil, a povem, a ne povem. Prvič ni povedal. Gospa ga pripelje še enkrat. Potem jaz sem mogla najti način, kako da pridem do neke informacije, katere bojo za oba v koristi. In potem vprašam, gospod, ko ste bil star, recimo 40 let, je imel kdo od vaših predpostavljenih ljubico? Ja, šef je imel. Potem je začel se odpirati. Ja, šef je imel. A vi ste pogosto spremljali, šli na ta izobraževanje? Ja, vedno sem bil zraven in veste, on mi je vedno naštimal kakšno punco. Potem sem rekla ženi, joj, kako je gospod trpel, je bil toliko nesamozavesten, je bil tako v strahu, tako da sem razmišljala v tem trenutku, zdaj ona je potrebna razlage. On, tisto, kar je, to je že mimo, ne. Ampak gospod se je odprl, njemu je bilo olajšanje in njej sem razložila, da pač on je takrat bil brez samozavesti, je ful trpel, morda se je bal, da bo izgubil službo, če ne bo počel tisto, kar šef mu je pričakoval, ne, da mu dela družbo in to. Tako da je ostala, ga je začela ljubčkati, oba sta šla srečna, zadovoljna in ta zgodba se je končala, ne, za oba v pozitivnem. Ja, super, ja, to je zelo zabavna zgodba, z dobrim koncem. Tako. Koliko je hipnoterapevtov v Sloveniji? Imate podatek? Vsako leto več kot 30 izobraženih terapevtov medicinske hipnoze so, več kot 140, ki aktivno se ukvarjajo. Licenciranim, to imate licenco. Z licenco, ja. Torej, mi lahko še poveste, kako, na kakšen način poteka ta študij medicinske hipnoze? To je tečaj? To je tečaj, imamo posamezne module, ali v sklopu teh modulov najprej moramo se naučiti, kako uvajati pacienta, to se reče indukcija, uvajati pacienta v hipnozo, kako poglobiti to hipnozo, potem pa nadaljnje tečaje so vse sugestije. Ali so sugestije za bolečino, ali so sugestije za samozavest, ali so sugestije za hujšanje. To so pa vse druge sklope, v katere torej tudi za hujšanje se uporablja medicinska hipnoza. Tudi. V primerih, ko je recimo prekomerna teža zelo velika ali pa, mislim, posegajo ljudje potem pogosto? Zdaj, debelost v zadnjih časih je zelo pogosta. Način
dela, sedenje, premalo gibanje, tudi te mladostniki, vedno več in več jih je tudi s povečano telesno težo. Imamo tudi preventivne programe, ampak oseba potrebuje nekdo, da jim razsvetli, zakaj je to pomembno. In to je boljše, da pravočasno oseba, prej ko začne se zavedati svoje neželjene učinke debelosti, ker vsak organ trpi pri debelosti, pridejo predčasne tudi sladkorna bolezen tipa 2, tako da... Ja, seveda je tudi želja po estetskem izgledu naredi svoje. To se pravi, pridejo ženske, moški, kako je več žensk? Večinoma ženske. Ženske. Ja. In je tudi uspešno se? Je uspešno. Sicer tako, dokler hodijo na terapije, so nekako motivirani. V tem času, če oseba uspe, da spremeni svoje navade, recimo to 3 mesece, če oseba aktivno se ukvarja s tem, potem ji preide v navado. In na tak način potem lahko nadaljujejo. Spremenjeno navado pravzaprav reši ta problem. Pa to je eno ozaveščanje, tudi pri pitju alkohola. Jaz sem bila tudi v projektu SOPA, to je za ozaveščanje tveganega pitja alkohola. Takrat smo morali toliko pacientov povabiti in povedati, kaj je tvegano pitje alkohola. Pa večinoma niso vedeli. Vsi so mislili, če vsak dan po 2 šnopsa, da ni tvegano. Pijem normalno, pa ni bilo normalno. Se tudi za odvisnosti torej uporablja medicinska hipnoza in je lahko uspešna? Ja, odvisnosti od alkohola, od droge. Tudi tam so dosti uspehe, zato ker kompleksno obravnavamo pacienta. Kaj pravijo vaši kolegi recimo na to, da se vi ukvarjate tudi z medicinsko hipnozo? Nekateri verjetno jemljejo to kot resno, ali so vsi odprti? Nekateri se pohecajo, rečejo, da sem čarovnica. Tako tudi pacientom. Jaz rečem, čarovnica nisem, nimam čarobno palčko, resnično pa imam za domače. Tako se pohecamo, ampak hočem povedati, da vse je odvisno tudi od oseba, ki si želi spremembe. Jaz kot terapeut lahko dam vse od sebe, ampak oseba, če ni dovolj motivirana, ne bo šlo. Seveda, ja. Če zavrača, pa sploh ne bo šlo. Tako. To se pravi, potrebno je priti z nekim odprtim umom in z željo po spremembi, česarkoli že pač, oziroma itak, če imaš konkreten zdravstveni problem, potem je ta motivacija zelo visoka, da potem lahko ta metoda deluje. No, bi lahko rekli, da v bistvu s medicinsko hipnozo pravzaprav spodbujate samozdravljenje organizma. Samozdravljenje se začne že takrat, ko oseba začne čutiti notranji mir, ko se osvobodi vseh strahov, ko zmanjša stresa na minimum, takrat vse procese v telesu potekajo na drugačen način. Se pravi, ko smo mi v stresu, niti ne dihamo pravilno. Ko smo v krču, niti cirkulacije, prekrvavitev organov ni tista, ki bi mogla biti. Se pravi, dihanje je zelo pomembno. Učimo, da pravilno dihajo. Kaj so globoki vdihi, kaj je dihanje s trebušno prepono, da pride ta kisik v možgano, da pride misli, da se umirijo. Če mi ne usmerimo pozornost v dihanje, misli stalno kljuvajo, grejo. Ko pa z dihanje umirimo svoje dihanje, ga poglobimo, takrat tudi misli postanejo mirne, lahke, se oddaljimo od tega zunanjega sveta, možgani začnejo pride v to alfa valovanje. To je stanje med spancem in nespanjem. In takrat je to zelo prijetno stanje v principu. Globoka sproščenost. Hipnoza, lahko rečem, da je ena globoka, prijetna sproščenost. Torej, ko pa govorimo o teh možganskih valovih, v stanju hipnotičnem, torej smo v alfa možganskih valovih. Alfa valovanja, ja. Takrat naš misleni sistem ne zaznava zunanje vplive. Recimo, tudi če slišiš neko ropotanje, to ni več tako moteče, ga ne obravnavamo. Takrat poslušajo samo moj glas,
kaj jim govorim in grejo še globlje vase, se poglobijo, grejo v še globljo hipnozo in ko so resnično v tej globoko sproščeno stanje, začnem podajati sugestije. Jaz vidim tako oseba, ko začne se sproščati, očesna zrkla pod veke, začnejo se premikati levo, desno, vidiš, da To je že skoraj da REM stanje? Tako, skoraj. Ampak budno. Budno stanje, vse sliši, je pa dovzetno za tisto, kar je v njen prid. Tako. Še nečesa bi se rada dotaknila, preden zaključiva. In sicer, kakšno povezavo ima hipnoza recimo s sanjami? Ali je kakšna povezava recimo z lucidnim sanjanjem? Zdaj sem pomislila na to, ko ste rekli, da si v bistvu v REM, kot da bi bil v REM fazi, pa še vedno prisoten. Lucidno sanjanje pravijo, da je podobno. Ali je kakšna konotacija v vašem študiju bila na to temo ali ne? To pa ne znam vam odgovoriti. Verjetno, da ni. Spanje je čist drugo stanje možganov. Takrat mislni sistem ne deluje, ne razmišljamo. Ne? V hipnotičnem stanju pa smo sposobni misliti, videti, ne? In čutiti. V sanjah pa lucidno sanjanje naj bi bilo ta neka drugačna zavest, sklopljeno zavestjo. Zato sem vprašala, če morda je tudi pri medicinski hipnozi kakšna povezava. Ampak ja, verjetno gre za dve različne. Ja, super. Jaz se vam zelo zahvaljujem za to poglobljeno razlago medicinske hipnoze in upam, da je koristilo našim gledalcem tudi, da se bo morda lahko kdo poslužil te metode, ker se mi zdi, da je ena od teh neinvazivnih metod, s katero lahko pomagamo pri marsikaterem bolezenskem stanju. Še enkrat hvala, gospa Georgijeva. Vam, gledalci in gledalke, pa želim prijeten večer in se vidimo spet naslednjo nedeljo.